pečat na svoje srce. Deni me, kakor pečat na svojo roko. Zakaj močna, močna kakor smrt, je ljubezen trdna. Kakor podzemlje njena gorečnost, njeni žari so žari ognja, ni plameni, Gospodovi plameni. Je potrpljiva, je dobrotljiva, ni nevošljiva, ni brezobzirna, se ne ponaša, ne napihuje, ne išče svojega. Se opraviči, vse veruje, vse upa, vse prenaša, veseli se resnice in nemline. Deni me, kakor pečat na svoje srce. Deni me, kakor pečat na svojo roko. Zakaj močna, močna kakor smrt, je ljubezen trdna. Kakor podzemlje je njena gorečnost, njeni žari so žari ognja, nje plameni, Gospodovi plameni. Je potrpljiva, je dobrotljiva, ni nevošljiva, ni brezobzirna, se ne ponaša, ne napihuje, ne išče svojega. Se opraviči, vse veruje, vse upa, vse prenaša, veseli se resnice in nemline. Deni me, kakor pečat na svoje srce. Deni me, kakor pečat na svojo roko. Deni me. Dobro jutro, lep pozdrav, drage dame, dragi gospodje. Krasna, čudovita pesem, ki kar takole ne, bom rekla, poboža po duši. Deni me, sicer cerkveno oziroma izberila visoke pesmi. Tako naj rečem, da to pesem kar precej ne pogosto izvajamo pevci na porokah, na cerkvenih obredih, takoj po berilu pade tale pesem, tako da jaz smo zdaj naredim malce v drugačni preobleki in jaz upam, draga moja družba, da vam je všeč. No, mi smo že tukaj nameščeni, pripravljeni vse tja do 12, da vam seveda podamo kar nekaj podatkov, nekaj dogodkov in zelo zanimivih stvari se bo dogajalo v prihajajočih se dneh. No, tile so prišli iz velenjskega konca, pa so menda rekli, da tam lije kot iz škafa, da se je skoraj da ne bo utrgalo, ampak jaz srčno upam, ja, kaj naj rečem, tole poletje je pa res muhasto, bi takole lahko rekli, da smo že čist jesenski, ne? Dajmo malo priklicati tole energijo pa sonce, skoraj se bo že tista kresna noč zgodila, mi pa še poletja na koncu koncev sploh nismo imeli. Tako da, dajmo priklicati sonce, danes ga prav gotovo bomo, z nami seveda gostje, ki prihajajo iz okolice Velenja, seveda bodo sami povedali,
Turistična zveza Velenje se danes predstavlja, kar nekaj jih je in povabili vas bodo torej na krasne dogodke. Danes pa jaz v čudoviti, krasni obleki, taka lepa modra, saj veste, Simona, jaz se ti zahvaljujem za tole, da me takole vsako nedeljo lepo oblečeš. Ja, zelo krasno se počutim. Seveda vse v nadaljevanju, zdaj zopet malce glasbe, potem pa moj gosti z besedo naprej. Pa dobro posluhnite, pa si kakšen datum zapište na koledarček. Na svetu tem za vse premnogo lepih je stvari, vsakrat se razveseli, kaj lepega doživi. Vendar v življenju spremlja tisoč drobnih nas skrbi, trenutkov žalosti, vse dolge dni. Vse dni življenja spremlja po vsem svetu glasba te, ki krajša urice in razvedri srci. Ko ti hudo je ali kadar vse veselo je, brez muzike za vse zares ne gre. Le kaj bi svet brez muzike, saj je življenje ena sama melodija. Le kaj bi svet brez muzike, ljubezen vsaka res je prava simfonija. Le kaj bi svet brez muzike, le kdo namesto fanta bi zapel pod oknom. Le kaj bi glasba brez ljudi, na svetu tem ne najdeš lepše je stvari. Le kaj bi svet brez muzike, le kdo namesto fanta bi zapel pod oknom. Le kaj bi glasba brez ljudi, na svetu tem ne najdeš lepše je stvari. Le kaj bi glasba brez ljudi, na svetu tem ne najdeš lepše je stvari. Na svetu tem ne najdeš lepše je stvari. Na svetu tem ne najdeš lepše je stvari. Takole se je odvrtela tale krasna polka, Štajerskih 7, Franc je pa že v moji družbi, Franc Špegelj, ki je predsednika Turistične zveze Franc Velenje. Drži? Ne, jaz sem predsednik regijske zveze Saška. Sem napačno povedala, ker je tam naša gospa predsednica. Tako, Marija predsednica. Bil sem pa kar nekaj let. Ja, nekaj let. 10 let se pa. Dobro, predstavlja bova tole zvezo, oziroma tole vašo. Ja, regijsko zvezo Saško. Saško. Ja, mi delujemo že 9. leto. Ja. Povezujemo okoli 100 društev iz Koroške, iz obeh Savinjskih dolin, Šaleške doline, društva iz okolice Celje in pa Kozjanskega. Naša aktivnost je predvsem v tem, da pač med sabo sodelujejo društva, da se izobražujemo, kajti vemo, da je v turizmu izobraževanje izrednega pomena,
kajti če ne gremo za trendom novosti naprej, predvsem kar se tiče zelenega turizma, potem to zaostajamo, ampak moramo biti tisti turistični delavci, ki to spodbujamo in tudi prenašamo na druge društva, na druge aktivnosti, ki jih imajo pač drugi, da se pač čim bolj držijo tega kot mi. Imamo tudi tradicionalno prireditev vsako leto Veselo v poletje. Včeraj se je tu odvijalo v Velenju na Cankarjevi ulici. Ja, imamo, Franc, tudi nekaj malo fotografic, ki si prinesel na ključku, a ne? Kako je bilo? Ja. Vreme je zdržalo, je bilo v redu? No, če to povem, mi smo začeli v Velenju približno pred 20 leti z turističnim tednom. Potem smo to preimenovali pred 8 leti, to prireditev v Veselo poletje, takrat, ko se je pač Regijska zveza Saška ustanovila. In v vseh 20 letih se jaz ne spomnim, da bi nas bila kapljica dežja kdaj prisotna. Prireditev je pa vedno tam nekje med 15 in pa med 20 junijem. Tako da imamo srečo. Če bi to danes bilo, vemo, ko smo šli prele pred eno urco iz Velenja, je bilo kot iz škafa. Ojo, pa res tule pridete, ne, pa ste rekli, da se skoraj da oblak v trgu, a ne? Tako je deževalo. Ja, drugače pa naj povem, da včeraj je bilo prisotnih tam okrog, mislim, 22 društev iz tega konca Slovenije, iz širše regije. Predstavljali so se na stojnicah, predvsem so vabili na svoje prireditve, ki jih imajo. Veliko je bilo tudi kulinarike, tako da so lahko obiskovalci poskusili marsikaj. Približno takele dobrote, ko jih imamo danes tu na mizi. Ampak to niso včerajšnje, ko je včeraj ostale. To smo pripravili za danes še posebej. Ja, danes posebej, miza je polna in tudi češnje so, Franc, sveže, menda čist z vašega drevesa. Tako. Bi jih bil še več nabral, ampak kot sem rekel, še to sem mogel po dežnikam nabirati, ker je deževalo. Imamo pa tudi tisti teden, nekaj dni pred to zadevo, v torek smo imeli pa izobraževanje društev in sicer ob tej prireditvi vedno nekaj pač hočemo se izobraziti. Tokrat smo pa rekli, da smo ga namenili statusu za delo v javnem interesu. Kajti, če društva pridobijo ta status, imajo kar veliko ugodnosti in prav je, da jim pomagamo, da pridobijo ta status. Drugače pa moram reči, da je sodelovanje z občinami, predvsem pri nas z mestno občino Velenje in pa tudi z drugimi občinami zelo, bom rekel, na visokem nivoju, da dobro sodelujemo, tudi finančno podporo imamo zadovoljivo. Ne smem se hvaliti, da imamo preveč denarja, daleč od tega, če bi ga imeli več, bi še marsikaj naredili. Vemo pa, da so izobraževanja, ki pač niso zastonj, in lahko sem ponosen, predvsem pa moram reči, da je odlično sodelovanje za Turistično zvezo Velenje, saj imamo skupaj prostore, v eni pisarni smo skupaj in tudi marsikaj skupnega počnemo, tako da zraven pa še priskoči kdaj tudi Zavod za turizem Velenje, mestna občina vse to podpira, Turistična zveza Slovenije. Tako ali tako, jaz sem tudi podpredsednik Turistične zveze Slovenije, tako da imam tudi tam aktivnosti. Sma kar za predsednico, a ne? Ja, jaz sem že takoj na začetku naredila napako, tako da se moram potem Mariji opravičiti. Ampak dobro, Franc, ti si nazadnje tudi, kot si rekel, bil predsednik celotne Turistične zveze. In je koliko časa? Ja, jaz sem bil 10 let. In moram reči, da smo v tem času res zvezo postavili morda res eno stopnico više. Takrat smo tudi dobili sredstva, da smo lahko za polovični delovni čas imeli zaposleno sekretarko. Želja naša pa predvsem iz strani Turistične zveze Slovenije je pa ta, da bi vsaka regijska zveza, 10 zvez je v Sloveniji, da bi vsaka regijska zveza imela sekretarja in to naj bi ga imela za 8 ur ali vsaj za polovični delovni čas zaposlenega, potem bi pa to bila res velika pomoč društev, kajti zavedati se moramo, toliko, ko naša društva, naši prostovoljci naredijo za turizem, to je nekaj neverjetnega. Morda še samo to naj omenim. V turizmu se znamo hvaliti, koliko je bilo nočitev, koliko je bilo obiskovalcev, koliko je bilo vsega. Ampak, če ne bi bilo društev, ki ohranjajo kulturno naravno dediščino, ki dejansko ali na prireditvah ali nasploh tematske poti, ki imajo. Če vsega tega ne bi bilo, kaj nam bi nucalo, če bi prišlo ogromno turistov v Ljubljano, na Bled, pa kam še v Postojno, druga pa ne bi imeli kaj za objekt. Bil sem še to naj povem, v petek
na prižigu kope v Meslini. To je tudi ena znamenitost, ki bi bila sigurno zamrla, če ne bi bilo odzadaj društva oglarjev in pa turističnih društev, ki tudi podpirajo to zadevo. Tako da resnično, če društev ne bi bilo, jaz mislim, da bi bila kulturna dediščina manj ohranjena, kot pa je. Ja, bravo, to pa res moramo zaploskati, ker ste si, Franc, tole res povedal o nula, ker če res takšnih zavzetih, pa to gre predvsem za prostovoljno bazo ljudi, res vsi z ročnimi spretnostmi, tam se predstavljajo, ono, drugo, tretje, pečete, ni da ni, dajete svoj čas, tega res ne bi bilo, ne? Tako kot si rekel, Franc. Ja. Tukaj držim eno brošurico. Ja. Mi imamo dve brošure. Ena je tradicionalne prireditve. To poskušamo, vse to moramo obnoviti v naslednjem letu, da pač poskušamo vse prireditve naših društev v tej širši regiji, jasno, to so te glavne prireditve, da jih notri zajamemo. Druga zadeva je pa ta žepni koledar, turistične znamenitosti RTS Saška. Ta koledarček je pa izredno zanimiv. To se pravi, prisotna je vsaka občina in pa v vsaki občini, pa v tem, in v vsaki občini potem tudi 4 take najboljše znamenitosti, kam bi naj nekdo šel na izlet. In ko to gremo na sejme, kamorkoli žile, na druge prireditve, vam povem, da tole gre v promet, ko ne vem kaj, vse to je brezplačno, pride kdo naokoli pa mu rečeš, kdaj razmišljaš, kam bi pa šel v nedeljo popoldan ali pa v soboto ali čez vikend? Ne vemo kam, ne, jaz ne vem. Ne vemo kam. Jaz sem rekel, tole si vzami tale katalog, si vzami, pa enkrat pa kosilo ga malo preliste, pa imaš idej res od Črne, Radl ob Dravi, pa vse do Obsotelja. Zdaj bomo midva kar tekle na fraj, da vidim, kam bom šla naslednjo nedeljo. Veš, to bi bilo dobro imeti doma to knjižico, pa vsako petek odpremo, pa se zmenimo, kam bomo šli v soboto pa nedeljo. Le kam grem? Ja, nedalec stran. Dobrna. Občina Dobrna. In tam seveda imamo za videti termalni vrelec, pa terme, pa hiša kulturne dediščine. Sploh ne bi vedela, da je tale, pa jama, ledenica, pojma nimam. Ampak to je še ogromno drugih zadev na Dobrni. Ampak res smo rekli, da bomo samo tiste naj dali gor. Mira, bomo šle, tudi bomo mi da tekle šle. Tole je ful dobro res in mi je fajn, da takle pogledamo, ker drži, ko nekako želimo kam iti, soboto, pa nedeljo, pa kam bi šli, mislim, kam bi šli, ne vemo, Ne vemo, pa je toliko teh znamenitosti. Pa tudi kontakti so notri, potem so telefonske številke notri, kontakti so, kam greš, tako dejansko. Kje se pa da dobiti tale? Ja, ponavadi tu mi pač dajemo na, recimo v Celju, ko je sejem, obrtni sejem v Celju, ali pa Alpe Adria v Ljubljani, včeraj recimo na naši prireditvi. Skratka, kjerkoli pač sodelujemo, imamo to zraven. Podelite in širite tako. In to gre res v prometku, ne vem kaj. Super. Skoraj vsako leto ponotis narediti, ja. Krasno. Zdaj le zopet malce glasbe, potem pa gremo naprej, ne? Dame ste pripravljene, ne? Ja. Tudi ansambel Štirje kovači praznuje častitljiv jubilej. 33 let že igrajo skupaj. No, Franc, Slavka Avsenika ob njegovi 35-letnici ansambla neprestano sprašujejo, kdaj namerava nehati. Kdaj pa namerava nehati Franc Čegovc? Bil sem star 17 let, ko sem začel Štirje kovači. No in čeprav, da sem srečal že Abrahama, želim, da se naše muziciranje ne bi nikdar končalo. Saj bliže pri
pisem mrmra. Je z nami, Mira že pridno izdeluje tukaj rožice iz krep papirja, članica Revi vas in pa seveda sekcije rožic. Mira, daj malo več poveva, koliko vas je približno, pa kje ste se začeli? V društvu je nas 10, delamo, zelo smo pridne, tako da to je to. 2014 je bilo upisano v register dediščine. Tako da zdaj imamo pa recimo 10 let, kar delamo, obletnico. In zelo pridne ste. Zelo pridne, lahko rečem, tako da te rožice sem jaz že delala davno, takrat še bila majhna. Mamica, kdo vas je nadušil? Ja, moja mama je delala, tako da je bilo kar zanimivo, ampak ko si mlad, še ne gledaš toliko, kaj starejši delajo. Takrat niste gledali Mira. Ne. Vidim tukaj z vami je Emilija, Jožica, pa Hedvika, pa Lojzija, pa Bogomira in od njih zdaj seveda pozdravljamo, ampak sodelujete pa tudi na raznih razstavah. Na razstavah, bili smo včeraj na Velenju, na placu, mislim pač. Zdaj bomo pa imeli na Pragerskem, Vranskem pa Snoviku, bomo imeli razstavo. Krasno. Skratka, kar naprej je potrebno malo se predstavljati. Malo je treba, za dušo. Jaz v večerah, takle, kdaj mi je malo težko, pa delate pa malo za eno tako, bi rekli, mislim, starejši rečete rozonodo, poznate ta izraz, ali pa za prosti čas, pa malo za sprostiti, Jaz imam 2 hčere, pa ena nima roke za rožice delati. Ena je bila na izletu, pa so imeli tako igro, da naj naredi en najgl. Je rekla, tako sem mučkala, pa mučkala. Ja, sej vete, Mira, tudi jaz bi mučkala zdaj, če vam čisto povem. Prišla pa hmen, da sem ji hitro pokazala, kako rožico naj naredi. No pa hitro mi pokažite, kako moram zdaj to narediti. Gremo, akcija. To bomo kar takle malo dvignala, tule prosim, če malo pokažete, tako. Takole. Ona to mučka, pa pol zmučka, pa nekaj nastane. Jaz bi to mučka. A lahko zdaj tukaj nadaljujem, gospa Mira? Na tekle, pa grema, pa se vidite, da meni to ne gre, bo rekla, teta ima 2 leve roke. Tako je moja hčera mučkala. Z veseljem bi skoraj prišla v vaše društvo, Mira, da me malo učite. Pa veste, kaj je največja fora? Ko jaz to gledam, pa si mislim, ne, saj si ne mislim, da je čisto vse einfach, ampak pa to bi pa že šlo. Sam vidim, da to
to res, to mora delati, ne? Marsikiri smo pokazali, pa je rekla, veš, jaz tega ne bom delala. Mira, tamle spredih imamo pa eno res krasno, čudovito veliko rožico. Ja, tu je pa naša prijateljica tudi, ki je v društvu, Jožica Brešer. Ona je pa strokovnjakinja za take lepe rožice, pa še druge. Tule imamo eno gospod tudi, ko dela take prekrasne nageljne. Pa to je čist za pravi bit. Ja, to je čist. To je res krasno. Vsaka ima svojo roko in to, kjer leži tista, pa to pač dela. Letos sem tudi šla v Vinsko goro, v cerkev, ker sem naredila nekaj rožic za snope, da so imeli in sem tudi otrokom malo pokazala, koliko je bilo, tukaj da pač delam, koliko se lahko da. A je težko, krep papir, za ni težko dobiti, ne? Včasih je bilo verjetno to malo bolj težko, ne? Ko sem bila jaz mala, pa to, ko je moja mama delala papirja, takega ni bilo, delalo se takrat tudi za vence, ker niso bili taki časi, ko so danes. Danes imaš pa zelo krasen papir, da lahko narediš pa ustvarjaš. Jaz imam naraj 3 rože v vazi, nobene vode ni treba menjati. Pa to so večne rože, malo sicer kupim pušico v kuharju, da imam 2 dni, voda smrdi. Ja, tole je pa laka krasen šopek in tudi krasi res. Pač moš, ali pa recimo za rojstne dneve. Nekdo je, včasih so kupili vsega vraga tiste posode, pa kozarce pa to, ne. Danes pa jaz pravim, noben nič ne rabi, preveč imamo vsega. Vse bi mogli malo drugače ceniti, ko se zdajle. Pa daš en šopek, pa 20 kavice, pa je lepo darilo, pa spomin. Mislim, to je za mene. Mira, lepo ste povedali, že takle šopek, pa kavice zraven, ali pa ena čokoladica, ne tako lepo je. In to je to. Krasno, tole so res čudoviti, krasni šopki. Jaz mojim prijateljcam ali pa svoji žlahti kupim kavo pa šopek. Ali pa enega takega, kakorkoli. Ja, lepo. Mira, tudi, recimo, veliko se trudimo, da bi se čim več nam pridružilo, da bi mladi tudi začeli tele stvari upoštevati. In jih zdaj, Mira, tamle je kamera, vidite lučko, ko gori. Dajmo kar povabiti mladino. Zdaj pa kar Mira, akcija. Kar trite mlade punce, pa tudi starejše gospe. Imeli smo tudi v knjižnici razstavo, se je nam kar pridružilo neke žene, da smo delali pa jih pokazali. Tako da jaz upam, da se bojo udeležile. Da pridejo, ne? Da bi pa jaz rada samo pozdravila pa prebrala tule, ko sem si moje članice napisala, da nam kiro zgrešila, da me ne bojo grdo gledali. Pa grema. No, jaz bi dalje povedala, je Milena Blažič, Jožica Brešer, zelo pridna, Hedvika Crkovnik, Mira Crkovnik, Angelca Jan, Klara Jan je pa nam naredila tele broške, ker imamo vse enake. Lujska Vcepek, Verica Pogačar, ta je pa strokovna, jo moram pozdraviti. Marija Pušnik, Jožica Repnik pa jaz osebno Mira Sevšek. Krasno, čudovito, lepo Mira. Mira je najprej rekla, malo vam treme, zdaj bi pa govorila do polnoči. Otroci rekli, ne, toliko. Takole, Mira, zdaj so si pa prislužili kratke oglase, potem gremo pa naprej, prav? V redu. Super ste bili, oglasi.
obstaja čarobni gumb, ki vam lahko pomaga pripraviti okusne jedi ali utišati hrup, ohraniti optimalno hlajenje živil in program sušenja prilagoditi pranju. Ne glede na to, kje ste, lahko z Gorenjevo aplikacijo Connect Live vse uredite nadaljavo. Gorenje. Sprašujem se, kaj je na oni strani Maurice. Sprašujem se, kdo komu daval sanje upanje. Me bo še ljubila, obraz ne bo več ta. Doživite izkušnjo učinkovitega hlajenja po vašem okusu. Odkrite hladilnike Hisense. Ja, takole, draga družba, Hiša Lisjak vas vabi in sicer na Ribnike, Ribnik tabor pri Vranskem. Naj seveda povem, da so pripravili četrtkove glasbene večere, prava poslastica. Prvi večer se je že odvrtel, ansambel Roberta Zupana je igral kot uvertura, kot uvod, res lepo. V bistvu gre za ene take večere, ki bodo zdajle kar nekaj časa, vsak četrtek od 7 zvečer pa do 10 približno bo ena taka živa glasba in malo dobrodošlice, penina za uvod, pa potem seveda kaj sladkega, kaj za pojest in vmes boste seveda lahko prisluhnili različnim izvajalcem glasbi po, lahko tudi vašem izboru bi lahko rekla, no začeli so seveda torej Zupani, narodno-zabavni ansambel. 11.7. si dajte zapisati ta datum. Polonca in Klavdija, zelo veseli bova tudi tukaj na moja družba, če pridete na Jaso oziroma ni na Jaso, ker je to tista prva lokacija, ki je poročena lokacija pri Lisjaku, ampak tista spodnja pri Ribniku, to je kozovec pri Ribniku, kjer bova seveda malce za dušo zaigrali, zapeli, torej nekaj nežnih, ljubezenskih skladb, malo za stiska, tudi kakšna živahna bo vmes, dajte si zapisati, torej 11. julija vabiva Polonca in Klavdija, torej na en tak sproščen četrtkov večer, pa držimo pesti, da bo toplo vreme, ker zdaj moraš že kar imeti srečo, da ne dežuje. Tako da ja, ob 6 oziroma ob 7 zvečer se vidimo, torej 11. julija pri Lisjaku. Minka nama je vroča, ne? Pošteno, ampak tule mi tako prijetno, tele rožice dišijo, ker to so čisto sveže, Minka, ne? Čisto sveže. No, gremo pa seveda na vašo desno stran, tukaj je, pa se vam Minka seveda pridružim, ena taka krasna, danes smo le obe, ne, ker tako fejs kontrastni, pa take lepe kiklice mava. Minka, dejva, ja. Minka, vi predstavljate kaj? Kresničko. Kresničko. Za kresni dan. Torej, to je tisti najdaljši dan, ko se potem prelevi v drugo smer, ko začnemo že odštevati, ko bo pa krajši dan. Ampak, ko je bilo kaj poletja? Nič kaj ga še ni bilo. Jaz upam, da bo zdaj po kresni noči malo bolj toplo. Pa že dol gre, pa smo pa že spet septembra, pa že gremo v šolo,
Ja. Pa se konča poletje. Pa že imamo trgatev, pa že računamo na Božič, pa se že, veš, Minka, pa se že v mesecu septembru, oktobru že božične pesmi začnejo vrteti, ker to je zdaj navada, ne? Jaz sem šel v pantoflnah, ne, po domače rečeno, v določenih trgovinah pa že v kraske imajo in to je sredi avgusta. Tako da to je prehitro, prezgodaj je to. To je to, jaz bi to kar ukinila, tako da zdaj vsi tisti trgovci, ki poslušate, dejte nehati s tem, no, pa kdo avgusta, septembra kupuje v kraske, zdaj moram malo povedati, ker to je pa res nesmisel. Ajde, gremo midva naprej, a ne da? Ja, lahko, ja. Ja, takole. Z nami seveda Zlatko, predsednik turističnega društva Šalek. Ja, dajmo malo povedati, pa opisati tole društvo. Ja, mi delujemo v sklopu Šaleka, tako da imamo en grad Šalek, dejansko nekako gojimo te, bi rekel, starodavne običaje, nekako jih hočemo tudi včasih obuditi. Znotraj vsega tega imamo pač te klasične naše prireditve, ko se na gradu dogajajo ali v Šaleku. Tudi potem imamo v našem društvu tudi eno plesno skupino Šaleško gospodo, tako sem jaz danes oblečen do nekega dejma se, Zlatko, midva malo ustati, jaz se bom tudi previdno ustala, a ne, Zlatko, dejma se ustati pa. Dan ste lepo očedeni, dan ste, kaj, graščak? Graščak, dan sem v bistvu gospod, ko se je na gradu bil. Nekako sem mogoče malo podobljen, bi rekel temu, kot neki kralj Henrika, ampak dobro, nisem jaz tako bil pomemben v tistih časih. Ste za svojo ženo, ste? Ja, za njo mogoče. Za svojo kresničko ste? Ja, za kresničko, ja, za druge pa potem ne. Tako da to, in potem imamo tudi, nastopamo po celi Sloveniji, tudi na Hrvaškem. Da je to zelo lepo, zaplešemo, renesančne obdobje. Pa greva midva kar malo dol, ne? Midva si imamo danes kar čisto različne, ne? Mislim, da imamo naravne materijale. Jaz imam ful naravni materijal. Jaz imam iz naravnih materijalov, tako da diha, tudi vroče ni potem pa neče. Ampak to je bilo značilno, da so bili tako špičasti, ne, včasih? Ja, takrat so jih delali, na kopito gor dali, malo zašili, pa niso mogli več tako krilin delati, kot se to danes lahko naredi. Potem seveda... Potem pa naprej imamo pa so nekako pajkice imeli, pa neke hlače. Se fajn, Zlatko, počutite v pajkicah? Ja, kar v redu, no. Včasih je vroče, včasih ni, ampak je dokaj v redu. Potem naprej pa gor pa seveda mora biti, ker smo mi iz renesančnega obdobja, mi moramo imeti vse načičkano, se pravi od srednjega veka naprej, ko je bilo črnina, pa taki težki materijali, pa to smo mi se bohotili z zlatom in preporodili, mi smo zdaj taki, kot vidite. Ja, vidim čisto zlato, vse to, pa še pero, ne? Ja, to pa je zaščitni znak. Tule pa, kaj pa tlele noter imava? Tle imamo ponavadi, imam na eni strani nož, da za obrambo bom, ker smo vitezi tudi, na drugi strani pa dejansko si moral nekaj vseeno imeti zraven, da si danes boš, da ne odkrijem, kaj imam vse noter. Robčki, pa še kaj drugega. Mogoče kak telefon, kakšna očala, ker smo že malo starejši, v tistih časih niso imeli, tako da je, kar nekaj je noter, ne potjektate. No, ampak vidimo, moramo danes vse ljudi povabiti na en krasen dogodek, a ne? Greva do kresničke tukaj nazaj, ja. Kot vidite, iz naše leve strani je tudi kresnička. Zdaj mi bomo v petek, se pravi 21.6. v četrtek po noči nekje je tisto prelomnica, ko je najdaljši dan. Mi bomo pa v petek potem to obeležili popoldan, tako da vabljeni vsi pridite na to prireditev. V Šaleku bo od 17. do 19. mogoče 20. ure. Bomo malo po, bi rekel temu, izdelovali tudi en krog, kresni, mi temu rečemo kresni krog. Je to to? To je ta plakat? To je ta plakat, ja, čeprav je malo zdaj zmučen. Ja, ni kaj, bomo mi prebrali obesi. In bomo nekako za otroci, tudi starejši, tudi dediki, babice pripeljajo vnuke, bomo pogledali, malo bomo naredili en krog, malo bomo se potem zabavali, ker to dejansko prirejamo z Kutu-Dudovo drevo, z velenjakom Šalčkom, ga moramo omeniti. Danes žal ni mogel zraven priti, jaz sem mislil, da bi on bi to najlepše predstavil. In tako, če vidite na sliki, če boste gledali, je on to ta velenjak, tako, ta velenjak, in on bo potem tudi pripravil malo zgodbico okrog te kresne noči. Bo tudi potem pripravil tudi eno predstavo Kamišibaj. No to, zdaj jaz to berem, kaj je to Kamišibaj? To se pač dejansko nekako pravljice, katere z slikice govorijo. Se pravi, on pove
tisto, kar na slikici je in je to nekako združitev slike in govora, če tako rečemo. Tako da je vedno za otroke to zelo zanimivo, ker je tudi take, ker Miši Baj pravljice so take, ko si jih lahko samo ustvariš v bistvu. Nekako slikice vidiš in ti si potem pač misliš, kaj na tisti sliki je in si ustvariš sam nekako pravljico. Potem pa on, tako domišljijsko, za otroke je to zelo zanimivo. No, super. Z nami seveda tudi resnička, Minka, prav prisrčen pozdrav, danes ste ena taka princeska, res. Dejva se tudi midve malce ostati, no. Kaj je pravzaprav vaša vloga kresničke? Kresničke vemo, kaj so, ne? Ja, kresničke pač se pojavimo tu okrog kresnega večera, lepo zaplešemo, se ukrasimo. Vidim, da tudi gori tale kresnička. Ja, da je prava kresnička. Pa zvečer to ful dobro zgleda, ne? Tole bomo pokazali, tu noter ima kresničke, pučkica, ne? In zvečer to zažiri. Kresničke ste take nežne. Ja, nežne. Z otroci se pogovarjamo, starejšimi plešemo. Pač značilnost tega kresnega večera je tale praprot, pa tale lisičji rep. To je najbolj. So si pa vse dekleta z travniškimi rožicami delale šopke, venčke, ker na kresni večer, kdor je imel seme od praproti, je legenda, da takrat o polnoči nekje lahko sliši živali govoriti. Druga legenda pa pravi, da lahko postane tudi neviden. Dekleta, ki so si pa venčke delale, so lahko šle pa do potoka in so pozrla v potok, če so še bila neporočena, so lahko videle podobo bodočega moža. Res? Ja. Po mojem bi zdaj ful v potokih stale ženske pa gledale, ki bo kaj priliz. Pa tudi veš kaj, Minka? Fajn je biti kdaj nevidna. Jaz bi bila. Ja, jaz bi tudi bila. Mogoče enkrat kakva želja, da bi bila nevidna, pa da jaz poslušam, pa da vem kak prostor. Pa sej, lej, teh pripovedk je kar ogromno, a ne? Tudi v tej zgodbi v Kresi se dan obesi, to prav, ne? Je ogromno stvari, pa seveda vaš palček oziroma tale ima ogromno teh šek in pripovedkov, da je prav, da pridemo, a ne? Ja, zelo vabljeni. Na ta dogodek. Ja. Ja, kar povete. Ja. Mogoče bi bilo dobro omeniti, da dejansko takrat, ko mi tisti krog naredimo, kresni pa to, potem si obiskovalci oziroma tam prisotni razdelijo iz tistega kroga, si vzamejo vejice iz tega lisičjega repa in tisto potem dajo, zdaj nekako včasih se je to dajalo za streho gor in je to obramba proti streli. Ja, tako, torej tudi tu je kar dosti teh šek in seveda običajo in jih je prav seveda. Tako da tudi v petek bojo to dobili, tako da vabljeni in pridite in boste dobili obrambo, najboljšo obrambo. Tako. In držimo pesti, da bo tudi vreme zdržalo, ker kresničke, bom rekla, se pojavljajo samo v lepem vremenu, zvečer, ko je fajn toplo. Meni je tak, a veš, Minka, da sploh že ne vem koliko časa dolgo nisem videla kresničk. A jih je toliko malo ali kaj? Sploh jih nekaj ni veliko. Pri nas jaz sem zdržala doma, tam jih še vidimo zvečer v mesto pa bolj. Meni se zdi taka redkost, ko jaz kresničko vidim, jaz kar za njo hodim. Tako da ja, sem smislila, lej, ostanček. To je tako nežno biti. Ja, a veš kaj, Mika, včasih se spomnim, ne, če ste tudi vi, ko smo bili tudi še majhni, smo jih si dali v roko, pa sem gledala, kako dolgo to gori notara, ne. Franc, tudi vi? Ste kdaj? Ja, pa sem gledala, pa je pol ugasnala, pa tako da fajn. Zdaj malce glasbenega predaha, pa potem gremo seveda naprej z nami, seveda Ana, pa Marija, pa še tamle pletemo. Krasno. Diha, kikla, diha, malo glasbe. Sem po parku se nebo sprehajala, pa zasuje dežka z jasnega neba. Brez Marine proti domu sem odšla, slabe volje sem bila. Čudno vreme res je tisti dan bilo, ko sem v parku srečal lepo divlico. Šmarilo sem odprlo žitano in povabil jo pod njo. Zadežjem posije sonce, midva našla sva pot do sreče. Je kriva bila Marina, da še sedaj se ljubiva. Je kriva bila Marina, da še sedaj se ljubiva.
Rozmarilo se, posod se bolj imam, pa čeprav se nam obeta sončen dan. Jaz pa samega nikamor ne pustim, Rozmarilo hodim z njim. Zadržje, posije sonce, midva našla sva pot do sreče. Je kriva bila Marila, da še sedaj se ljubiva. Je kriva bila Marila, da še sedaj se ljubiva. Ana, zdaj ste pa vi na vrsti, da predstavimo. Lep pozdrav. Jaz vem, da vam govor teče kot po maslu. Vinska gora turistično društvo. Res je, čist prav. Tako da prihajamo iz najlepšega kraja, tako pravi tudi naš letak, tukaj, ki ga imamo, ker vas Škrat Biser vabi na razne prireditve oziroma na vse naše destinacije, ki jih imamo v Vinski gori, vse je na tem letaku. Od Jelenčkov na domačiji Lamprček, Volkov mlin in pa Grilova domačija, kjer je zeliščni vrt našega društva Zeliščarjev, kjer tudi skupaj sodelujemo pri Turistični zvezi Velenje. Smo pa še povezani tudi s Šalekom, ravno prej smo predstavljali Kresno noč in naš Škrat Biser je ravno na Kresno noč dobil poslanstvo, da pripravi to učno pot od jelena, tako je tukaj na sliki na knjigi narisano. Živali so mu dale nalogo, da obudi to pot in da po tej, ko obiščeš to pot, postaneš drugačen, boljši, podoben Škratu Biseru, ki je srčen in dobrotljiv Škrat, ne tak kot drugi, ki so nagajivi. Zdaj, naš Škrat, ki ga vidimo tukaj, noter je še ena sraka, je povezana z našo cerkvijo, ki ga imamo tudi v cerkvi, tako da je to vse skupaj prepleteno, ker goduje naš svet Janez Krstnik 24. junija, to je dan za Kresno nočjo. In takrat, če imaš tukaj, rekla že Minka, praprotno seme pri sebi, slišiš živali govoriti. In tole knjigico sva pripravili skupaj z domačinko Ivano Pajenk in moja malenkost. Vzadje pa so tudi igrice, ki si jih lahko pripravite, ki si jih lahko igrate na naši učni poti ali kako drugače, ki so jih pripravili učenci osnovne šole Gorica za lansko nalogo do vode, za span, nazaj na Smajan in prav tak prideš tudi iz naše učne poti. Krasno, zdaj mi povej torej, a misliš, da bi to knjigo kar mogli dosti ljudje vzeti v roke, da postanemo boljši? Lahko bi jo, priporočljivo. Priporočljivo, ne glede na to, da je seveda za otroke, ne? Ni toliko za otroke, je kar za vse. Je za vse, tako da vedno imamo priložnosti za izboljšave, da se izboljšamo. Celo življenje se učimo. Celo življenje se učimo, pa si rečemo, ne vem, jutri pa bom mal boljši, pa ne bom tole, pa bom mal se poboljšal tu, pa je prav, da včasih vzamemo kakšno tako zadevo v roke, da nas mal... Da se spomnimo, da znamo biti dobri. Da znamo biti dobri, evo to, ker vsi ljudje smo lahko dobri, sam potem nas življenje prinese na kriva pota določene ljudi in nekako se nam... Borba. Življenje ni tako enostavno, sicer je lepo, nam je dano, ampak dajmo biti dobri, dajmo biti prijazni drug do drugega. Kje lahko dobimo to knjigico? Kje? Knjiga se da dobiti pri našem društvu, tako da se kar pokliče na kontakte, ki so na naši spletni strani tdvinskagora.si. Ja, Vinska gora, vi ste zelo močni, turistično, zelo pridni, en kup teh destinacij, poti imate, to mi vse lahko obhodimo. Zdaj, če gremo po teh poteh, ker zdaj vidim rumeno, pa rdečo, pa zeleno. A imate vi to vse naštudirano tudi časovno? Koliko bi zdaj shodila, ne vem, tale zeleni krog? Tale zeleni krog je kolesarska steza, prav tako je rdeča črta kolesarska steza, ki je napisano tukaj v spredje, sta zeleni pa rdeči krog, ki predstavljata to kolesarsko stezo, šentjanška kolesarska pot in pa vinskogorska šentjanška pot. Imamo pa tudi že povezavo med Velenjem in domačijo Lamprček, ki se potem, ta modra črta, ki se potem nadaljuje naprej na Dobrno in iz Dobrne naprej proti Vojniku, Celju in tako dalje.
Tako da sedaj iz našega kraja pridi tudi na Štrekno, ki je zdaj zelo popularna. Greš čez domačijo Tuševo in se potem spustiš dol, da prideš na to Štrekno, ki povezuje Mislinjsko dolino z Šaleško dolino. Ja, krasno. Vinska gora ponuja kar nekaj turističnih destinacij, Lamprček, potem imamo na Hofu, potem imamo tukaj še Grilovo domačine. Vedudna Retric je taka specialna točka. Kaj to? Vedudna Retric sta pa tukaj prišla tujca v naš kraj. Gospod je Anglež, gospa je, mislim, da je celo Hrvatica in sta že taka poduhovljena prišla sem in zdaj sta tukaj še sam nadgradila, kjer imata te, bom rekla, vzhodnjaške vede, tako so joga, gong, take sprostitvene stvari. Pri njih se vse dobi domača hrana, ki je prizgojena z biodinamiko in to hrano ne dobiš mesa. Dobiš pa meso, če greš na domačijo Tuševo. Ali pa na domačijo Lamprček. Moš pa vse obiskati, da v bistvu dobiš en tak polno energijski obrok. Vmes greš pa še na Radojč, tako da si malo še na planinski poti. Radojč je pa drugi najvišji vrh, značilen za Vinsko goro, ki ščiti nas pred temi hudimi nevihtami in sodi med po teh Vinske gore, ki je pa tudi označena v tej zgibanki, tako da ljudje imajo zelo radi. Krasno. Pridite, pa se prepričajte. No in Biserček je z vami vselej in vedno. Kdo ga je naredil tegale? Tega našega bisera je naredila Ištekana mati Lucija Stropnik. Kakšna? Ištekana mati ima znamko. Lucija Stropnik. Kaj to pomeni Ištekana? Ištekana, da ima ideje, ki niso vsakdanje. Vi rečete Ištekana, mi rečemo odštekana, ampak tako rečemo v pozitivnem smislu. Absolutno v pozitivnem smislu. V pozitivnem, a res? Ustvarjalka za darila, tako da poiščejo na Facebooku, Instagramu, da jo spoznate, ker je res ustvarjalka za darila, zdaj, ko se konec šolskega leta bliža, ima idealno. Krasno. Tako da Škratek je pa eden izmed njih. Tako, super. Ana, hvala lepa. Tukaj imamo seveda tudi malo zelišč, ker to tudi v gozdu pa na vaši poti dobite, tako da si bomo zdaj prvošli, seveda več bo povedala pol v nadaljevanju še Marija, ki je tudi tukaj z nami. Vse v naravi dobimo, vodo pa melisa. Vse, na učni poti v naši sploh vse dobiš. Ja, smo lahko skoraj da samo skrbni. Vabim pa zdaj otroke predvsem, da se nam 22. junija ob 10. dopoldne pridružijo na športnem igrišču v Vinski gori, kjer bo potekala balon borba. Balon borba? To pa pomeni kako? Kakva borba je to? To bo prvič? Ne, vodni balončki. Bojo igrice, to naš Matic pripravlja s mladimi, to ima naši mladi čez. In potem mora biti vse čisto, tako so prišli, tako mora biti. Tako. Tako da to ni umazana igra, ampak skrbimo za trajnost in čistost okolja. Krasno. Zdaj si privoščimo zopet malce glasbe. Mira, štrikamo, pletemo, štrikamo, pa prijem pa do vas. Z velikim veseljem. Krasno. Ok, malce glasbe. Glasje valovi, ziblje kakor morje se, zrelo zrnje spet diši, pet pedi do žitve je, čez polime tu leti, srečo išče dolge dni, v vsakem plasu jo dobi, če si jo le želi, rdeči mak. Med lasjem je vzsvetil, z ognjeno rdečo barvo lica je zardel. Rdeči mak v vetru ziblje se, poletna zapisa ga koža nežno ne. Rdeči mak nabrala bom za te, saj barva ta je za zaljubljeno srce. Rdeči mak že sluti tvoj korak, ko bo poletni dan prek
prekril srebrni mrak. Rdeči mak nabrala bom za te, saj barva ta je za zaljubljeno srce. Rdeči mak že sluti tvoj korak, ko bo poletni dan prekril srebrni mrak. Evo, mi kramljamo tukaj le veselo in zabavno je. Mira, kaj delava? Dve levi, dve desni, ali jaz bi imela same leve po mojem? Pri pletenju so tako samo dve zanke, leva in desna. Leva in desna. Se pravim, jaz imela pa same leve, zato ker sem čist leva za tole, veš, Mira, to meni ne bi šlo, no. Mimo grede pa prvo te moram, Mira, se lahko mi dve tikava? Lahko. Moram te pohvaliti, krasno frizurco imaš. Prej smo se malo dotaknili. Pa deva povedati, da se ti zelo fajn počutiš, če imaš vedno urejeno frizuro. To mora biti. To mora biti. Jaz vidim, čak, to vse fajn stoji gor, pa to, a ne? Joj, jaz pa, veš, kaj je tole znak čop? Mira, če imam jaz čop, veš, kaj to pomeni? Da se srečno počutiš. Ne, da imam masne lase. Ja, krasno. Mira, zdaj bo pa mi dve predstavlja, ne? Turistično društvo Šentilj. Ja. Naše društvo že dolgo obstaja. Ja. Imamo 3 tradicionalne prireditve. To so praznik Selam, to imamo spomladi. Jeseni imamo raženje od Martinovo raženje od kleti do kleti, potem še pa koncu leta še pa blagoslov konj. Mira, ko ste omenili klobase, a so tete tamle gor na mizi? Morajo biti. Morajo biti. Kaj bi me to lahko malo... Lahko. Daj, Mira, ti dam takle mikrofonček, malo tole vzeli, ne? Moram predno razdreš. Zdaj, kaj moramo povedati? Je tole mandala za našo učno pot, ki jo bomo letos napravili. Opa! In bo v obliki sonca. Bravo, da prikličemo to sonce, a ne? Ja, bo v obliki sonca. Te jagode okrog so pa točke, ki boš lahko obiskal, ko bo to gotovo. Krasno. Dajmo se dotakniti še turističnega društva. Zelo ste tudi dobrodelni, Mira. Ja. Jaz si bom tole malo prvošla. Lahko enega maznem po domače rečeno? Lahko. Franc, jaz vidim, da se vam tam že sedijo sline. Ja, Nataša, bote? Ona? Krepa, ne gre, krepa ne gre krep. Dajmo si še tamle malo podeliti, ne? Dajmo še malo žiga v zemlji. Je bila sigurno nagrajena. Je bila nagrajena. Mislim, da. Tu si enkrat. Ja. Mislim, da je bila nagrada. Se pravim, da vse naše prireditve so že čez 20 let. Blagoslov konj bo že omenda 28. Tako da zdaj letos smo pa rekli, da pa moramo nekaj novega narediti. Bomo pa učno pot zdaj naredili, da bi bila gotova do našega krajevnega praznika v avgustu. Dajte mi povedati to dobrodelnost. Kdo je bil najprostovoljka? Kak je to? To sem pa jaz. Mira, dajma se ostati. Pa kiklo moramo pokazati. Itak. Gremo. Najprostovoljka. Kaj zdaj to, kaj zdaj, Mira, to pomeni najprostovoljka? Ja. Ne vemo, kaj je prostovoljnost, ampak vseeno. Dajmo malo pisati tale vaš čin, no. Moj čin? Glavno, celo življenje nekaj pomagam nekomu, če se le da. A res? Ja, celo življenje. Pač me je včeraj vprašala ena, kdaj sem začela, sem pa rekla, kaj pa svem. Mogoče, ko sem bila otrok, ko sem šla kolegici pomagati stanovanje pospraviti, da je lahko šla ven. Bravo, torej vse dobro s koristnim, da je pol tudi kaj bilo, ne? Da ste hitro šle pol ven, ne? Ja, seveda, drugače one ne bi smela viniti, ne? Ne veš, da pa hiter akcija, pa gremo. Kaj še? Štrikam, zdaj delam kapice za dojenčke, za Celjsko bolnico, za Slovenjgraško bolnico. Bravo. Jaz sem pa seveda, ker sem pač Velenjčanka, pa sem malo
lokal patriot, sem pa rekla, bi pa naj dobili samo otroci iz Velenja. In zdaj sem z občine in letos darovala 250 kapic, da vsi tisti, ko bojo rojeni, mislim, letošnjo leto, da bojo dobili kapice. Ja. Kako lepo, dajmo zaplockati, Miri, kako lepo. Mira, dajmo to pogledati, ne? Mislim, moja kikla je čist druga ka vaša. Ja. Ja, vaša, smo rekli, fajn diha. Moja fajn diha, ja. To ste vi sami si naredili? Ja. Krasno. A to večkrat ste si že naredili pa za sebe? Jaz imam doma 4 kostime, hčera ima obleko, ena zdravnica ima plašč, njen mož ima... Ste vi naredili? Jaz naredila. Bravo. In zdaj, kje se tu lotimo? Kje se Mira, zdaj vi tule pri teti kikli lotite? V pasu. A pas je treba najprej pomeriti. V pasu, potem pa delaš tako dolgo hočeš. Ne bi malo krajšo lahko naredili? Vse si odparala že, ja, vete. A je že bila ta odparana? Ja. Ja, lej, Mira, bomo šla pa tudi na kratko potem. Zakaj pa ne, a ne? En šiv še? Mal leta moram gledati. Lej, Mira, krasni ste, super, čudovito in seveda zelo aktivni, nič za to. In seveda, Mira, zelo aktivni v vašem turističnem društvu, a ne? Torej, Šentilj. Ja, tam še tudi delam spletno stran ureja. Res, spletno stran ureja. Se moramo pa nekaj tudi povedati, da Mira, imate, bom rekla, eno lepo številko let, ne? Na tej naši preljubljeni zemlji. Jaz sem rekla, joj, Mira, ko bom jaz tukaj, ko vi, me prav zanima, kako bom zgledala, ker vi zgledate fantastično za svoje leta. Čudovito. Tako da pa še spletno stran urejate, pa kaj še čemo? Pa še zgodovino Šentilja pišem, pa domačije, bom vse popisala v Šentilju. Še to bo? To, da se pospravili pod streho? Ja, samo 3 domačije naj bi še bile za popisati, od 102 sem jih pa že. Super ste, bravo. Krasna, čudovita oseba, tako da taki ljudje fajn širite, širimo vsi tukaj, bom rekla, našo kulturno dediščino, poznavanje naših krajev, ker jih ljudje, otroci premalo poznajo, poznamo. Imamo tudi ročna dela tam in tam tudi učim, tudi v šolo grem pa jih kaj učim, še sodelujemo tudi turistično društvo. Tako rekoč smo zdaj upokojenci, pa društvo smo naredili skupaj eno prireditev, da otroci so prišli zraven in tudi danes sodelujemo vsi tam, ko imamo v Šentilju prireditev skok v poletje. Krasno. Nataša, zdaj pa grem seveda do vas, evo vam dam mikrofon, tebi, se mi tudi tikamo, pa smo že mi starosta tukaj, že kar nekaj časa se predstavljamo v oddaji, seveda Nataša, ki je članica turističnega društva Velenje. Drži? Drži. V turističnem društvu Velenje je ena izmed glavnih aktivnosti akcija Velenje mesto cvetja. Gre za tradicionalno prireditev, ki jo društvo v sodelovanju z mestno občino Velenje, z Zavodom za turizem Velenje in letos z vrtnarstvom in cvetličarstvom Domen Potočnik skupaj peljemo. Samo prireditev smo tudi letos že tradicionalno zaštartali v maju, ko smo otvorili sezono prijavnic, to se pravi tele prijavnice oziroma ljudje, občani Velenja se lahko k akciji pridružijo tudi s pomočjo spletne prijave, ki je na spletni strani velenje-cvetje.si. Prijave zbiramo do konca avgusta in sicer se lahko prijavijo za lepo urejeno okolico individualne hiše, za lepo urejeno kmetijo, za lepo urejen balkon in pa imamo še 4. kategorijo ostalo, kjer pa zbiramo prijave bodisi večstanovanjskih objektov, torej blokov, včasih se prijavijo kakšne lokacije krajevnih skupnosti, domov krajevnih skupnosti, gasilski domovi, bencinske črpalke, gospodarski objekti in podobno.
Za mlajšo populacijo, torej za otroke vrtcev in osnovnih šol, pa imamo likovni natečaj, ki smo mu letos dali naslov Zeleni list, glede na to, da je Velenje v letu 2024 zelena prestolnica Evrope. Krasno. In tukaj se že zbirajo, a ne, tele glasovnice oziroma prijavnice, temu rečemo, ne? Prijavnice že zbiramo. Ali dosti, Nataša, takole se vsako leto prijavi? Ali kaj opašate, kakšen je trend? V lanskem letu smo imeli v zadnjih 10 letih največje število prijav, blizu 70, sicer se pa število prijav suče okrog 60 prijavljenih. Mogoče poveva še to, da ni nujno, da se prijavi vsak z svojo lokacijo, ki želi sodelovati v akciji, ampak lahko občani prijavijo tudi njim všečno lokacijo in potem, ko komisija pride na ogled, pač vedno vprašamo, če jih lahko vključimo v samo sodelovanje in tekmovanje. Zaključek akcije je v oktobru in takrat vse prijavljeno tudi povabimo na zaključno prireditev, kjer malo jo popestrimo s kulturnim programom in že zdaj tradicionalno nekaj let organiziramo tudi eno strokovno predavanje, ki se dotika hortikulturne ureditve. Krasno, super. Zdaj smo se seveda do dobra naslišali, poslušali, kako ne poteka tole, bom rekla, tekmovanje. Kaj pa potem, kaj pa nagrada? Vse nagrada je že meni lepo, a veš, Nataša, če imam jaz lepo urejeno okolico, ker imam rada rožice. Marsikdo reče, da ne ureja svoje okolice za nagrado, ampak za svojo dušo in svoje dobro počutje. Vsi sodelujoči dobijo priznanje, najboljši trije v vsaki kategoriji, ki smo jih omenili, pa tudi praktične nagrade. Tako da super, ja, itak pa, kad sva rekla, ne za svojo dušo, da imamo. Imaš rada rožice? Ja, jaz imam rada rože. Zdaj tule imamo kar en kup rožic iz krep papirja, katera bi bila, rečemo, tvoja, če bi jo zele. Jaz bi rekla nagel. Kar nagel, ne, seka ven, ne, res je lep, čudovito, tudi ostale stvari. Meni so, rečemo, krasni tile mini šopki, lepo. Zdaj zopet malce glasbe, potem pa, si pripravljen? Žiga? Jaz si, ok, glasba. Spet doma kot nekoč družina vsa, smo se zbrali z vseh vetrov, ob ognišču, ki še danes greje nas. Spet doma kot spomin mladost budi, solza sreče govori, naša mati znova rojstni dan slavi. Vse najboljše, draga mati, vsi želimo ti, a še večkrat pri tebi
Žiga, zdaj smo se pa malo predstavljali na slamco. Res je. A je v redu sedeti? Pa ja, no. Si navajen ali ne? Ne več toliko. Ne več toliko, ko to pomeni, ker ti prihajaš iz ekološke kmetije. Ja, prihajam iz ekološke kmetije Potočnik Poprask, ja. Kjer imamo danes tudi dan odprtih vrat za praznik želišč. Ja. In se lahko prije danes tudi pogledati od 15. do 18. ure popoldan. Kjer se bojo pač lahko več naučili o zeliščih, lahko tudi malo pogledali našo kmetijo, kako poteka delo pri nas. Bo pa tudi ena delavnica, kjer bojo lahko izdelovali iz gline primerne za živila. Ja, zdaj pa Žiga, nekaj mi povej. Ok, na kmetiji se ne spi. Ne, skozi je nekaj zadela. Zdaj pa jaz tebe sprašujem, kaj Žiga vse zna? Zakaj Žiga vse poprime? Kdaj se Žiga vstaja? Si fejs aktiven doma na kmetiji? Zdaj tako je. Jaz doma na kmetiji imamo bolj očeta za take stvari. Jaz pa pomagam mami, ker imamo doma dopolnilno dejavnost na kmetiji, kjer izdelujemo piškote, kot so danes ena vrsta piškotov tukaj. To mi lahko probali, dan Žiga? Lahko, ja. Kakšni so ti piškoti? Ti piškoti so narejeni iz polnozrnate pirine moke z lešniki in temno čokolado. So pa tudi eni najbolj prodajanih keksov, ki jih prodajamo po celi Sloveniji po trgovinah. Lahko se jih pa tudi dobi pri nas doma po naročilu. Jaz danes nem šla na kosilo, veš, imam danes že tudi čist vse, mira, klobase, ono, tretje, ker bomo pa šli še na češnje. Tukaj je naša pesnička, kar lahko podelite naprej. Dej povej še tole, pa zelišča pa festival. Ja, zdaj danes, včeraj je bilo v Šmartnem ob Paki je bila otvoritev zeliščne poti. In smo tudi že mi nekaj malo prispevali, je mama doma pripravila že zeliščno potico, ki je pa danes žal nimamo zraven, se bo pa lahko poskusila danes pri nas doma. In ja, po tej veliki otvoritvi je bila že isto lansko leto, je bil dan odprtih vrat. Zaključek je pa potem v soboto 22.6. v Gornjem gradu, kjer bo ena velika prireditev, ki bo potekala čez cel dan. Kjer smo pa tudi mi vključeni zraven. Krasno, to je prav festival zelišč. Ja. Ja, torej Zgornje Savinjske in Šaleške doline, ki bo, tole moramo pokazati, ker, a veš, Žiga, da vse bolj zdaj prehajamo nazaj na te naravne stvari, na zelišča. Ja, ker ljudje začejo usmerjati nazaj v nas, tako je bilo v starih časih, bolj povezujejo z naravo, ker pa nazaj na te tehnološke stvari, pa vse, kar je dan. Ja, vse, kar je umet. Veliko ponuja. Povej mi nekaj, zdaj zelišče, en haufen zelišč imamo. Imaš ti tvoje najljubše zelišče? Kaj ti je dobro? Ja, moje najljubše bi bilo meta. Počini zato, ker jo lahko zmešamo vodo, tako jo imamo tudi danes. Jo imamo danes tu, evo na mizi, bomo zdaj pokazali tole meto, ja, takole. Meto lahko res zmešamo kar z vodo, ne? Ja, lahko se tudi naredi sirup iz nje, čaj, skoraj vse, kar hočemo. In je tudi osvežilna v poletnih časih, če to bom pa seveda vprašala Marija, ki je tukaj z nami na levi, tole je ful dober. Tu imamo samo meto, ne? Ali meda? Ni med. Ja, Marija, pravo, morate zelo izvati, ker si na ti levi strani. Ja, danes smo prinesli, ker zelišča se res vključuje pa naš preko različnih turističnih društev. In tole je ena taka poletna zeliščna osvežitev z vodo, meto. Za okus smo dali pa malo sirupa smrekovih vršičkov. No to, ker je malo sladkobe noter, mi je ful dobro, ne? Ja, ne, tak tvoja najljubša. Greva naprej, Žiga, dan odprtih vrat, to smo povedala, ti si degat zelo priden fant, poleg seveda doma, kad delaš, si tudi fejs zelen. Daj ma to malo povedati, jaz sem si to zapomnila, da moram povedati, fejs zelen si. Kar pomeni, da si seveda zelo pet v naravo, ekološko verjetno, najbolje ti poveš. Ja, poleg tega, da sem član turističnega društva Šmartno ob Paki, sem tudi vključen zraven pri turističnem društvu Velenje kot zeleni informator. To smo pa prostovoljci, ki se zavzemamo za trajnost Velenja in sodelujemo na veliko prireditvah. Nazadnje smo bili na promenadi okusov, kjer smo pomagali in ozaveščali ljudi o pravilnem ločevanju odpadkov. In moram pohvaliti, da to že delamo eno leto in od lanskega leta do letos so se ljudje kar spremenili in kar radi ločujejo in sodelujejo z nami.
A se nas je kaj prijel? Ja, se jih je kar veliko. Se nas prime to, kar bom rekla, non-stop govorimo, da je treba ločevati ekološke, biološke odpadke posebej, plastika, papir gre tja. Ti ful ločuješ doma? Ja, se trudimo čim bolj, zato pač, ker na podeželju nam ne dajo dovolj različnih kant za smeti. Sam se pa trudimo po čim boljših močeh, kakor gre. In tudi ljudje letos smo bili zeleni informatorji pozitivno presenečeni na njihov odziv, ker so bili vsi zatopljeni v to, da nam pomagajo pri ločevanju. In so menda tudi v 90% se je zmanjšala poraba odpadkov. Tudi zaradi tega, ker smo izključili pri prireditvah plončke za enkratno uporabo in smo začeli uporabljati steklene kozarce, katere so ljudje plačali in so lahko to potem dobili nazaj. Krasno. In to je to. Dajmo naravi tisto, kar nam ona nesebično daje. Dajmo jo ohranjati, dajmo jo nekako držati čvrsto, da nam bo seveda služila tako, kot je prav, mi jo kar fejst onesnažujemo. Eni so res fejst brezbrižni, Žiga. Vse najdejo ljudje, sam od lanskega leta proti letošnjem se je kar precej znižalo to. To pomeni, da delate dobro in prav je tako. To pomeni, da gremo v pravo pot. Pravo pot. Žiga, to je tako kot doma, veš, po mojem, ko si bil ti majhen, kot je mama rekla, Žiga, prosim, če pospraviš sobo, še ni šlo. Žiga, še enkrat sobo, je bilo tako? Enih 50, če pa že po mojem šlo, Žiga, ha? Ja, tako zdaj tudi smo toliko sitni, bi bom rekel, da so pa ljudje se zavedali, da je bolje, da ločujejo, kot pa da imajo umazano. Tako. Hvala ti, Žiga, za tole. Zdaj pa seveda na levo stran k predsednice Turistične zveze Velenje, tamle seveda Velenjska oziroma zveza povezuje 7 društev. Marija, kar ti predam besedo. Pa vmes bomo pogledali vse fotografije in jih boš pokomentirala, kar jih nismo pokazali, tako da akcija. Ja, naša turistična zveza združuje 7 turističnih društev in naša zveza je predvsem tu v podporo, neko strokovno pomoč pri prijavi na razpise, pa predvsem pri tem, da smo vedno bolj glasni o pomenu turističnih društev. Prostovoljci niso sami sebi v namen, ampak res ohranjajo našo kulturno dediščino, pa naj bo to neka naravna dediščina ali pa nesnovna kulturna dediščina. In vse te prireditve, še posebej takrat, kadar se spreminja recimo letni čas, naj bo to pust, naj bo to kresi se obesi, ali pa kakšne posebne navade, običaji ob spremembi iz jesenskega v zimski čas, to naša društva zelo dobro ohranjajo, vedno vsako leto nadgrajujejo in se mi zdi, da je to tisti ščepec doživetja neke destinacije, kjer imaš neposreden stik z našo dediščino, z našo tradicijo in nenazadnje z lokalnimi ljudmi, ki z srcem živijo ta kraj. Krasno. Zdaj si bomo pogledali nekaj fotografij, ki jih je ostalo. Pridni ste, zelo ste pridni, 7 društev je tukaj, to ni malo dela. Poleg tega doma si mamica, hodiš na službo, mislim, ni da ni. Tole je verjetno srednjeveški, ne? To je srednjeveški dan na Velenjskem gradu iz preteklih let in lahko ob tej priložnosti tudi vse gledalce povabimo, da se nam pridružijo tudi letos in sicer 29. junij. Je ta dan, ko bo grad ponovno zaživel v tem srednjeveškem vzdušju, plesu, mečevanju, različnih igrah, lokostrelstvu. Z nami bojo Tlačani, z nami bo grajska gospoda, z nami bodo vsi, ki spadajo v to območje grajskega vzdušja, tako da vabljeni vsi, da se nam pridružite v Velenju, na Velenjskem gradu, 29. junija. Če bi pa slučajno bilo preveč slabo vreme za prireditev na prostem, je pa že rezervni termin in to je nedelja 30. junija. Tako da naj nam sledijo na naših spletnih omrežjih. Evo, to je že tudi en prikaz Lokostrelstva. Vsak od obiskovalcev se potrudimo, da bo lahko tudi nekaj sam se preizkusil, sam podoživel, pa videl tudi na lastni koži, kako zanimivo atrakcijo
Tako da se potrudimo, da bo vse od najmlajših do najstarejših kaj za videti. Tako da vabljen je res na Velenjski grad, ki je eden izmed najlepše ohranjenih gradov v Sloveniji, zato ker karkoli vidite na tem gradu je pristno, je še original, ne gre za rekonstrukcijo. Torej, kar nekaj dogodkov, vmes se bodo seveda vrtele fotografije, nekaj dogodkov je v prihajajočih se dneh. Dajva omeniti prvega zdajle, ki je torej pred vrati. Danes seveda tale ogled domačije. Danes ogled domačije, ekološke kmetije Potočnik Poprask. Danes ob 3 ste vabljeni v Skorno 27, Žiga, to lahko povem, navigacija danes vas popelje vse posod. Si lahko pogledate na prostem ekološko kmetijo, super delajo, meni je prav užitek z njimi sodelovati. Potem je pa že kar naslednji dogodek, je pa tale 29. junij, srednjeveški dan na Velenjskem gradu. Pa če potujemo potem mi naprej, bi vas pa želela povabiti pa na srečanje preseljenih Škalčanov. Tam boste lahko videli tudi vse te lepote naših rožic iz krep papirja, ki jih v Revivasu izdelujejo. In sicer srečanje preseljenih Škalčanov že 24. leto zapored organizira društvo Revivas, torej za oživitev vasi Škale, kjer se spomnejo ves ta davek, ki ga je Šaleška dolina dala poleg Škal še 3 vasi za energetiko Slovenije, zato da so vse te 4 vasi danes žal izgubljene, nekatere tudi potopljene, in ohranjajo v tem društvu spomina vse, ki so mogli zapustiti svoje domačije in se preseliti na drugo lokacijo, zato da smo vsi imeli elektriko in da imamo tak standard, kot ga imamo. In to se spomnijo v Škalah, tako da ste vabljeni vsi 6. junija, tam popoldne od 2:30 naprej se zbirajo in boste lahko videli tudi vse spomine, razstave iz preteklih let, bojo nekaj teh res najvidnejših izpostavili in pa tudi sekcija rož iz krep papirja. Izdelovalka rož iz krep papirja bo predstavila svoje. Vi pa že gledate fotografije iz zeliščnega vrta naših zeliščarjev, ki domujejo na Grilovi domačiji. Tudi tale Meta je od njih. Naši zeliščari so zelo pridni, ogromno delajo delavnic z najmlajšimi in pa tudi starejšimi in ste vabljeni, če imate kdaj kak izlet z vašo zaključeno skupino, da se obrnete na zeliščarje, pa vam pripravijo super eno tako delavnico. Spoznate zelišča na zeliščnem vrtu. Zdaj, mislim, da jih je tam okoli 100 različnih zelišč že imajo gor. Vedno pa posodabljajo seveda tudi svoje zelišče na vrtu, ampak vse najpomembnejše, mislim, da vam znajo svetovati, kako jih vzgajati, kje jih dobiti in pa potem tudi, kaj lahko iz njih pridelate, predelate, kako jih uporabite. Tako da je pa en tak seveda spet poletni dogodek, poletje na Grilovi domačiji, to je pa, moram pogledati slučajno, ne bodo kaj hudi, 7. julij. Evo, 7. julij, poletje na Grilovi domačiji. Naj povem, da zeliščari se zelo dobro vključujejo v prireditve, ki jih organizira Muzej Velenje, ker Muzej Velenje je tudi skrbnik te Grilove domačije in pripravljajo ob vsakem letnem času eno prireditev, torej poletje na Grilovi domačiji, pomlad, jesen in zima. In letošnja rdeča nit vseh teh prireditev je prav ohcet. Ohcet, po starem običaju? Po starem običaju, tako da v pomladanskem času sta se mladoporočenca zaročila oziroma dogovorila za poroko, poleti se pa obudijo vsi ti običaji, ko pride ženin na vas po nevesto. Tako da ste res vabljeni zraven, da se nam pridružite, pa mogoče malo obudite. Mlajše generacije pa niti ne poznajo tega. In je zelo zanimivo, pestro, zabavno, tudi nasmejimo se, predvsem pa je ogromno dobre volje, tako da vabljeni vsi na poletje na Grilovo domačijo. Zdajle vaju vabim, da se pridružimo tamle tele skupinici, se bomo kar tjale predstavili, posedli, ker bomo tudi pogledali, kaj imamo za našo mizico, kar nekaj dobrot. Ja,
prišli smo skoraj do konca današnjega druženja. Kar pridi, seveda Žiga, Marija tukaj le za Nataše, se bomo malo stisnili, takole. Ana Žardonarjeva, dajmo povedati, kaj imamo na tej mizi. Češnje so sveže, smo rekli, pa še na haufen stvari imamo. Tukaj, če gremo tukaj na desni strani, tukaj je tvoja roka, naprimer, Polona, je biserov kruh. Včasih je bil to ognjični kruh, ki ga pečemo v Vinski gori. In pa biserovi mafini, tiste smo pa že enkrat prinesli, pa jih še kar ohranjamo, ker jih imajo otroci tu zelo radi. Opala, se opravičujem. Viš, ko so škratovi, zato so pa šli. Škrati so zdaj vmes. Ja, to je bilo tebi namenjeno, Marija. Kar se tiče tega, to je kar se tiče Zvinske gore. Pa še gospod Franci je prinesel pecivo s češnjami, pa... Ja, kaj še imamo, Franc? Ja, kaj bi bil tam? Kak kolač je to? Neki kolač je, ne? Marmorni kolač je to, ja? Ja, res. Ja, to žena moja tudi te gleda, da pač... To je tole, ne? Ne, tam. Tam, ja, jaz tole gledam. A, to. To je pa prinesel, kdo je to prinesel, ne vem? Ja, to, ja. Evo, gospa Kresnička bo povedala. Ja, suho sadje je noter. Grajski kruh. Naš kruh. Opa, si ga bomo kar prvoščili grajski kruh. Recept je star že od moje prababice, tako da je res staro. Noter je tudi malo cimeta, ja? Cimet je, orehi, lešniki, rozine, moka. Zelo okusen. Ja, to je to. Krasno, pa pojemo še potem, klobasa bo še tudi pasala. Znam se to sedaj vse mešati, ne? Ja, Zlatko, to nismo mogli zgrešiti, to vaša žena, ne? Pridno dela. Ja, ona je pripravila, tako da jaz sem zdaj bolj tiho, moram biti. Vi doma tudi kaj pripravljate, kaj delate? Ja, pomagate ženi? Vedno kakšne rekvizite pripravljam, ženi pomagam tudi. Vsemer zelo rad kuham, ampak zelo ne rad pomivam. Tako da jaz pa recepti, ko vedno piše, vzamite čisto posodo, kar odneham. Takrat, ko se posoda pere, jo ti pobrišeš. Ja, jo pobrišemo. Jaz pa navadi to naredim, da takrat, ko žena pere posodo, jaz jo pa pobrišem. Od doma. Od doma, seveda, tako je najboljša. Franca, dajmo še za konec res povedati, da ste pridni, torej Turistična zveza Velenje, 7 društev in povabilo res na vse dogodke, pa potem si privoščimo še zadnji glasbeni spot. Ja, jaz bi rekel takole, da dokler bodo prostovoljci, dokler bomo prostovoljci, bodo tudi društva. In takrat, ko bodo društva, bodo tudi te aktivnosti, ki jih imamo zdaj. Jaz sem prepričan, da se bo na osnovi prostovoljstva kak korak naredil naprej, da ne bo tako kot sedaj, ko vemo, da je iz leta v leto manj prostovoljcev, ampak da se bo ta trend obrnil, pa da bo prostovoljstvo zopet postalo aktualno, predvsem pa zanimanje za prostovoljstvo. To pa pomeni samo to, da ne da država plačuje prostovoljce, vse prostovoljci smo prostovoljci, delamo prostovoljstvo, ampak da društvom, ki počnejo to zadevo, nameni vsaj nekaj minimalnih sredstev. Potem, če bo to, sem prepričan, da bo naša dežela, tako kot je lepa, še ostala lepa naprej in da bodo obiskovalci lahko res še naprej uživali, tudi kasnejši rodovi za nam še bodo vedno lahko videli, kaj se je dogajalo pred 50, 100 ali celo več 100 leti. Jaz upam, da nam bo to uspelo. Bravo. Zdaj pa tukaj le še vmes, potem pa zadnja glasba in rečemo naslednje. Žiga, dam ti kot zadnjemu besedo, da povabiš vse tvoje prijatelje, vso mladino, ker danes si najmlajši predstavnik tukaj, predstavnik mladih. Si ponosen za to, da si prostovoljc, da si v društvu? Ja, sem ponosen. In da povabiš vse, da damo seveda te telefone stran, da otroci gredo v naravo. Kaj še? In vabim vse pač gledalce, da pridejo danes ob 3 na našo kmetijo, Skorno 27, ekološka kmetija Potočnik Poprask, na dan odprtih vrat in da si pogledajo malo delovanje in gojenje želišč. Tako. In tudi dajmo povabiti otroke, tvoje prijatelje, mladino, reči, puste računalnike, pa pridite seveda kaj, bom rekla, zdravega, lepega in nam vsem dobrobit dobrega za početi. Tako je že rekla, ja, otroci pustite doma vso tehnologijo in pridite malo ven in si pogledajte, kako poteka življenje na kmetiji. Bravo, to si pa lepo povedal. Za zaključek tole zaploskamo si seveda. Hvala vam vsem, hvala Marija, hvala Minka,
Zlatko, Ana, Žiga, zdaj sem si že zapomnila, Franc, Nataša, Mira, evo tako. Imeli smo se danes lepo, vse smo predstavili, drugače pa veliko in še več na spletnih straneh, a ne najdejo vse dogodke. Ja, sedaj je pač tako naredil, da če kdo karkoli želi videti, vsi imamo spletne strani, karkoli odtipkaš, samo da nekaj, recimo Saško odtipkaš, pa bo že prišel na spletno stran. Skratka, zelo enostavno, ni potrebno, da govorimo, kaj vse more človek odtipka, da pride noter, ampak danes že z določeno kratico, pa tudi Facebook, na Facebooku se da marsikaj. Jaz mislim, da je tehnologija šla toliko naprej, da obveščenost ni več problem. Ni potrebno več onesnaževati okolja z plakati, za ne vem ko, tudi to se mi trudimo, da čim bolj smo ekološko, zeleno naravnani in prepričan sem, da bo naša Slovenija tudi v bodoče tako lepa, kot je danes. Krasno. Takole, to je bilo za danes. Vse, hvala vam družba, zokenčki nastajajo, kapice nastajajo, Mira, hvala lepo za krep rožice in vsem ostalim. Lepo se imejte, radi se imejte. Ja, tukaj že nastaja. Že gotovo, vidiš, akcija. Krasno, Mira. In seveda ohranjate Slovenijo oziroma našo deželo takšno, kakršno je, lepo seveda. Srečno in nasvidenje prihodnjič, ko bo naša zadnja oddaja v tej sezoni. Srečno. Adijo. Po pločniku si sama šla, pod roko nesla knjige si, ko sem zažvižgal, kar se da. Obstala sredi si poti, smejala si se mi samo, ko kupil sem ti sladoled, prijela si me pod roko, več treba ni bilo. Zdaj dolgo se poznava že, dekle iz druge ve, nas razreči za naljubi, dekle iz druge ve. Vsak dan pred šolo čakam te, dekle iz druge ve. Drugače se je zdaj za mi, dekle iz druge ve. Se poznava že, dekle iz druge bi, vas razreči za nas.